Tak, evo, zdaj pa nabojnik ven. To pa smo rekli tu. Tako, odloži. Sem pokaži, malo samo tako, ja, super. To pa da. Ja, kar, stavi. Kar. V redu. Ok, še kaj? Ne, zaklep, povlečeš nazaj. To? Ne, zaklep. Zaklep je cel. Celega moraš prijeti. Zadnji. Polni! Obrni nabojnik. Zdaj pa še daj, glej.